Hvala Jezus in Marija. Lepo, amen. Lepo pozdravljam naše gledalce oddaje Pot poti. Tokrat sem v Škofiji Murska Sobota, v župniji Bogojina. Pravzaprav po nakratko čestrnem sem v žitnici duhovnikov, duhovništva. Smo v tudi v času duhovnih vrtnic, pa bi za začetek bilo to kar dovolj. Na željo naših gledalcev daje Pot poti, sem danes jaz vaš gost, gospod župnik, in sem vesel, da ste se odzvali povabilo in morda bi se nam na začetku tudi nakratko predstavili. Ja, sem Stanko Zver, župnik v Bogojini. Moje korenine, če tako povem, pa so se življenjske, ko sem začel smer proti večnosti, pa so zasidrane v vasi Gomilice, v Turniški župniji in dosegam že kar dvojna Kristusova leta, 66 let, če tako povem, in 40 let duhovništva. Osnovno šolo, če se kratko predstavim, sem obiskoval kar v treh vase, rodne vase, potem Turnišču in Črenšovci. Potem sem se vpisal
v Slomško vodjaško semenišče v Mariboru in po maturi na prvi gimnaziji v Mariboru leta 1966, pa sem se vpisal na teološko fakulteto v Mariboru. Tri leta sem potem obiskoval v Ljubljani fakulteto, tri leta zadnje pa v Mariboru, na kar sem bil 73. leta posvečen, potem pa sem služboval. Rad se po nekoliko, bi človek rekel, pohecam, po domače povedano. Delal sem same petletke. Najprej 5 let v Črni, na Koroškem sem bil kaplan, potem sem bil eno leto tukaj, v Bogojini in pa v Črenšovci. Ker pa je bila razdalja prevelika, pa sem še to prehodil, prevozil vse s kolesom, pa sem potem bil nameščen za 5 let spet v Črenšovce. Na kar sem bil 2 leti duhovni voditelj bogoslovce v Mariboru, spiritual, potem pa od takrat naprej pa že kar 27 let tukaj župnik v Bogojini. Lepo. Tako kot smo vsako oddajo začnemo za rožni vence pa sveto mašo, tako je bilo tudi danes. Smo v predelu Pomurja, ker v vaši župniji tudi zelo lepo pojete, imate zelo lepo ljudsko petje. Morda bi gledalce zanimalo, kako velika je Murskosoboška škofija in koliko imajo dekanij. Ja, naša škofija je od vseh škofij najmanjša, vse slovenske, oziroma tudi od 2 nadškofija. Ima 3 dekanije, in sicer Murskosoboško, Ljutomersko in potem pa še Lendavsko, kateri spada tudi Bogojina. In vse 3 dekanije pa premorejo, tako bom dejal, 36 župnij. Lepo. V oddaji Pot poti smo že gostili škofa doktorja Jožeta Smejo. Kako ga pa vi poznate in veliko duhovnikov tudi prihaja iz Prekmurja? Ja, hvala, res hvala za to vprašanje, da smem tako rekoč, ne bom rekel predstaviti, ampak občutiti, bom rekel, ob tej eminentni osebnosti, tako rekoč vsaj nekaj, bi rekel, utrinkov, misli utrinkov ob našem rojaku, gospodu Jožefu Smeju, ki izhaja torej od nas. In spregovoriti o njem je pravzaprav težko. Pa je zelo nekaj kratki stavek, ker minuta je pravzaprav celo težko predstaviti v resnici njegovo življenje, osebnost, pa tudi delo. Ne, saj ga človek enostavno ne ve, kje bi začel. Pa če ga vzamemo kot pesnika, romanopisca, pisca, duhovni knjig, pisatelja, torej zgodovinarja, pesnika, poliglota, velikega poznavalca svetega pisma, ta košata razvijanost pravzaprav pokoreni v globokem duhovnem življenju. In tu človeka, bom rekel, najbolj nagovori vse mene osebno, vedno njegovo življenje oziroma njegovo delo. Ves je prav zasidran v Bogu in gospod škof je v resnici najprej, bom rekel, duhovnik in velik molivec. Ne? In prav zato je tudi v svojem služenju vsem vse. V te 27 letih, kar sem tukaj v Bogojini, sva se nemalokrat srečevala. Vse tudi svoje jubileje, bom rekel, praznoval tudi tukaj, od Zlate maše in tako naprej. In Bog daj, da bi kmalo tudi njegovo 40 let, oziroma 30 letnico škofovanja spet opajali tukaj. In tako bom rekel, hvala Bogu, da ga imamo in naj ga Božje blagoslov še varuje. Bog daj. Tudi veliko duhovnikov prihaja iz Prekmurja. Ja, vse čas je bila gotovo naša pokrajina res žitnica, tako bom rekel, duhovni poklicev, ne? Zlasti duhovniški. Ne? Žali Bog je to moderni, bom rekel, v zadnjem času manj. Sicer nekaj se odpira in Božja milost ne nakloni, da bo spet postala
če že ne žitnica, pa vsaj polja oziroma nive duhovne poklice, da bi postale prekmurske župnije. Bog daj. Kakšen je pa utrip župnije Bogojina? Veste, na to vprašanje bi pa iskreno povedal, rajši bi to do drugi odgovori. Tako da, ker težko je govoriti o sebi v kakšne, bom rekel, s kakšnem hvalisanju in tako dalje. Ampak tako, župnije tudi naša je, bi lahko rekel, Božje kraljestvo v malem. In je nivo duhovnega življenja pravzaprav odvisen od slehernega župljana. In pa slehernega Božjega otroštva. Kako se ta pač, kako čuti župnijo, kako se deluje, kako se vključi, skratka, kako je dočuteva, če je njegova. In seveda je veliki meri odvisno življenje župnije tudi gotovo duhovnika v njegovi sodelavce. Slednji, hvala Bogu, v župniji ni malo. Pa naj bo to člani župnijskega sveta, gospodarskega sveta, potem katehistinja, pevci mešanega zbora, štirje organisti, potem ženska talita, pevska skupina, potem otroški zborček, tudi mladinski zbor, potem župnijska karitas, tudi molitvena skupina, potem skupina ovdoveli, molitvena skupina za duhovne poklice, dalje raznašalci, evkaristije bom rekel, delice evkaristije, še tudi obdelavniki nekateri nosijo, k bolnikom namreč. Tako da, potem mladinska skupina, tudi mladinska skupina molivcev, ena od skupin, ministranska skupina, dokaj močna. Potem tudi nekaj dijakov je vključeno v ministransko skupino, celo študentov, raznašalce verskega tiska, pretrgovalce, pa ne bom našteval naprej. Skratka, mnogo jih je, ki so mi podporo oziroma ki v resnici pastorali tudi sodelujejo. Komu je bo posvečena ta lepa cerkev? Ja, naša cerkev je posvečena gospodom v nebohodu, torej zadnjemu dejanju, gospodom v zadnjemu dejanju na zemlji. Ne? In no, to že nakazuje tudi samo arhitektura dejansko tega svetišča, mojster Plečnik, človek bi dejal o njem v resnici mojster nebeške lepote, je pravzaprav to resnico zelo dobro tudi, bom rekel, vkomponiral v samo svetišče. Ne? Saj zvonik, kako prski kaže v nebo in tako naprej, notri v same svetišče ogromno simbolike, ravno s tem gospodim dejanjem in tako dalje. Tako da, drugače pa v župniji spada še pet vasi, oziroma pet vasi je vključeni v župnijo in nas je pa okrog 1500. Lepo, lepo. Ker je to tudi romarska cerkev, bi jaz morda naše gledalce opozoril, ker z nami so tudi tisti, ki še niso spoznali Božje ljubezni, da pravzaprav je v cerkvi, da je prisoten živ Bog in da v bistvu v cerkvi pridemo pozdraviti Jezusa, in je tudi temu primerno tudi potrebno, da imamo odnos. Je, mislim, da se s tem tudi vi strinjate, gospod župnik. Res je. V našo cerkev prikaja ogromno ljudi. Hvala Bogu, niso redki romarje, ki imajo tudi maše, ali pa vsaj kakšno molitveno bogoslužje, ali pa večernice. Seveda so pa večinski del, tako bom dejal, je pa le tisti, ki pridejo v cerkev ogledovati. Tudi preko agencij, preko šol in podobno. Res je, da je v zadnjem času tega manj, k temu nedvomno prispeva tudi velika, torej gospodarska kriza, ampak kljub temu še imamo redko kateri dan, da ne bi bil kakšen avtobus, da ne govorim o avtomobili, ki prihajajo gledati Plečnikovo umetnino oziroma ta Božji hram. Now
še vedno smo v oddaji Pot poti. Gospoda župnika bomo prosili, kako pa potekajo pri vas Košičevi dnevi? Košičevi dnevi, to so duhovno-kulturne prireditve, ki so posvečene našemu rojaku, prvemu prekmurskemu posvetnemu pisatelju, duhovniku, ki je bil tudi zgodovinar, zbiralec ljudskega blaga in tako naprej. In se odvijajo v naši župniji že kar 25 let. Letos bodo posrebrili, saj dejansko, bi človek rekel, so bili posvečeni raznim osebnostmi, recimo gospodu škofu Jožefu Smeju, so bili posvečeni kar dvakrat, potem Ivanu Bašu, potem Ivanu Camplinu in drugim profesorjem in pa eminentnim osebnostim iz naše župnije. Navadno potekajo tako, da skušamo pripraviti čim več duhovno-kulturni prireditev, ki pa niso vezane na pridobitništvo. Torej so nekako izločene bodi si veselice in podobno, ampak so v resnici z duhovno-kulturno konotacijo postavljeni pred nas. Tako se vrstijo kar mesec dni, zlasti v koncu tedna, recimo, nekaj dneve bom naštel, vinogradniški večer, srečanja s tistimi, s katerimi so, dnevi posvečeni. Dalje naprej, raznim drugim prireditvam, kot so zelenjadarski dnevi, potem folklorni večer, vinogradniški večer, Hubertova maša, ki jo pripravijo lovci, lovsko društvo, potem tudi proščenjem, oziroma, kot mi pravimo, proščenjem, ne žegnanjem. Z osebnostmi, pohod po potek kulturne dediščine, vinogradniški večeri, potem koncerti, sem sicer omenil, razni zborov, potem zelenjadarski dnevi in tako dalje. To je tako grobem opisano, torej tudi to duhovno-kulturno delo v okviru Košičevi dnevo. Poklone. Lani ste opreživili tudi žive jaslice, kako je bilo? Ja, to že kar nekaj let, ne samo lansko leto, hvala Bogu, naši velepevci, pa skupaj z kulturnim društvom Jože Košič predijo ta, torej ta priklon, Božji priklon,
tako da približajo dejansko sporočilo Božiča še bliže in dejansko, bi človek rekel, prispevajo svoj del tudi k božičnemu vzdušju oziroma lepoti božičnih praznikov. Tudi lansko leto, čeprav je dokaj mrzel večer bil, 28. decembra, ampak je bilo veliko ljudi in tudi, bom rekel, v resnici živo odigramo. Tako da bi se še tudi preko televizije Poti zahvalil za ta prispev, oziroma ta dogodek. Hvala. Prej sem omenil duhovne vrtnice. Kaj vam pomeni Jezusovo pa Marijino srce? Kako je ta podobnost razširjena v vaši župniji? Moram poseči malo nazaj in tako odgovoriti. Prekmurje zlasti v svoji duhovniki, kot so bili duhovniki, ki so pripadali tako imenovanemu Ivanucijevemu krogu. To so bili Jožef Klikli starejši, mlajši, potem dr. Franc Ivanuci sam in Jožef Sakovič, Ivan Baša, tukajšnji zidar cerkve, bom rekel, navednica, so bili veliki častilci dejansko srca Jezusovega in tudi Marijinega. Se je bil leta 1904. Izdan dejansko kalendar srca Jezusovega, ravno na račun te pobožnosti, ki so ti prej omenjeni in še mnogi drugi duhovniki zelo širili med prekmurskim ljudstvom. Kakor tudi češčenje Marije, saj so izdali tako imenovani mesečnik Marijin list. In to je nekako ostalo v ljude, tudi v naši župniji. Sam Baša je hotel, da je na pročelju naše cerkve dejansko podoben kip srca Jezusovega, ki dejansko vse sprejema. In ravno jutri bomo imeli ponovno posvetitev župnije srcu Jezusovem in srcu Marijinemu. Lepo. Kako pa vidite vašo mladino, morda v vaši župniji, v Prekmurju? In verjetno velikokrat rečemo, mladina je takšna in takšna, ampak mislim, da če smo starejši in vzor, če jim znamo prisluhniti in v teh težkih časih voditi, je verjetno mladina ista, kot smo bili, mi ko smo bili mlajši. Veste, mladina je vedno odraz pravzaprav časa, družin, pa tudi nas odrasli, vse so pravzaprav naša podoba. Mi preko mladine vtiskujemo po mojem dejansko svojo enkratnost in svoj čas dejansko tudi v bodočnost. In nemalo, to ne izveni kot hvalisanje, sem posvetil oziroma so mu posvetili najbolj kjerkoli sem bil v župniji, delil ravno z mladimi. In tudi naš prekmurski mladi človek je ki je srčen človek, tako bom rekel. Tudi ta, ne samo odras, ampak ta mladi, iskajoči človek, je srčen človek, poln topline. Res je, da mu to toplino marsičem in na marsikakšen način dejansko čas današnjice jemlje. Vendar pa v svoji globini pa je odprt tudi za Božje skrivnosti. Lečega znamo pravilno nagovoriti in še nekaj. Zdi se mi, da ostaje samo tisto na mlade, kar smo pripravljeni za ne žrtovati. Torej, ljubiti preko žrtve. Tako bom dejal, pa naj bo to preko starša, občestva župnije, ali pa ne nazadnje tudi nas duhovnikov. Koliko smo pripravljeni prisluhniti in izvzeti takšne, kot so, in dejansko za takšne, kot so, tudi žrtovati. Hvala Bogu, torej v župniji še nekaj imamo. Tako mladinske, kot sem prej omenil, pri mladinske skupine, vrsta animatorjev, ministrantov, pevcev in tako dalje. In mislim, da so nekateri, smem reči, kar živi pričevalci, dejansko Božje ljubezne. Oddaja Pot poti, gledalci zbirajo goste, ko sem tudi prišel do Jezusovega duhovnika Stanislava, in vprašanje, ki se mi poraja, ste zelo priljubljen Jezusov duhovnik med župljani, vas cenijo, odkje imate moč, da ste tako blizu kmečkemu človeku, vse to povzemam iz pisem, ki sem jih prejel v uredništvo Poti.
Veste, tako bom dejal, o priljubljenosti je pač tako. Zdi se mi, da duhovnik mora posnemati najprej svojega učitelja, dobrega pastirja pa naj bo hudem ali slabem. In tako je, kako je bilo s Kristusom, je tudi z duhovnikom današnjice. Za vsakim, ne samo z mano. Sprejemajo ga, nekateri ga imajo radi, drugi manj, tretji morda drugače misli o njem in tako naprej. Skratka, kako Kristusom. Sicer je pa tako. Jezus je sam dejal, goreče bojo vsi ljudje o vas pogovorili. In duhovnik današnjice, če ne črpa v resnici moči od dobrega pastirja, potem bi človek rekel, bi skoraj da težko zdrži na poti, ko mu je Gospod začrta, ali še težje celo spoznava to pot, na katero ga postavlja in ga vodi k ljudem. Res je pa, iskreno priznam, da sem rad s preprostimi ljudmi. Zlasti morda, da je človek sledi miselno in pa s čutenjem, tako za njihove veselje, njihove veselja, nisem hotel reči njive veselja, kakor tudi recimo za njihove križe in težave, da jih spremlja pač, bom rekel, od zore do mraka, pa tudi, če je potrebno, z bolečino po noči. To ste zelo lepo povedali. Verjetno bodo se zdaj naši gledalci, predvsem iz tistega predela Slovenije, kako priti v vašo cerkev, cerkev odprta, ali se najavijo in kdaj imate svete maše, ker ti verjamem, da veliko naših gledalcev tudi, ki nas gledajo preko televizijskih ekranov, tudi poroma v ta svetišča. Kot rečeno, imamo veliko obiskov cerkve, in seveda smo veseli, če se prej zraste, kar se tiče avtobusov in večji skupin najavijo. Ker je določen razlog, tudi občasno moramo imeti cerkve zaprto, zaradi varnosti. Tako da, sicer pa, če sem doma, je cerkve vedno odprta, tako da tudi zasebno, posebnost, torej z osebnim avtomobilom in podobno, ogromno ljudi prihaja in si cerkve ogleduje. Lepo pa je, seveda, če se najavijo, to navadno storijo tudi romarske skupine, pa tudi agencije večina, ne, ki pošiljajo vsem, no, najprej najavijo. Ne. Tako da vsak je pa dobrodošel. Pa naj bo iz tujine ali pa domačin oziroma Slovenec, saj imamo obiska, prej nisem tega omenil, v resnici tako rekoč iz cele Evrope. Da ne bom rekel, celo iz Amerike, ogromno že bilo, potem Kanade, Avstralije, Japonske celo in tako dalje in tako dalje. Tako da vsak je dobrodošel in vsakemu tudi zaželim, koliko jim lahko, vse se skupin seveda ne morem sprejeti, koliko pa lahko jim tudi rada volje razložim in pa vsakomar pa, če ne morem razložiti, pa vsaj želim, naj ga spremlja Božji blagoslov. Lepo. Zdaj pa imate svete maše. Svete maše pa imamo ob nedelja vedno ob 8 in pa ob 10. Med tednom pa bojo sedaj od junija pa do oktobra so pa zjutraj ob 7:30. Lepo. Kako pa vidite krščansko družino v teh težkih časih? Ja, družina je vedno prva in pa bi človek rekel primarna skupnost za vsako drugo občestvo. Pa naj bo to, oče, hočete, cerkveni občestev, pa tja do državne občestev. Družina je v resnici Božja ustanova. In kot je sklikni svetnik, dajte mi dobre družine, spremeni bo ves svet. Lahko pa je seveda družina na zemlji, tako bom dejal. Delček nebes, lahko je pa tudi del pekla. O družina pisati se piše, govori še in še, tja do referendumu, razpravljamo o družina in nekar pa ne pozabljamo, kot sem omenil, da je to Božja ustanova in pa dejansko zato je Krist vzpostavil tudi zakrament svetega zakona, da bi sam vstopal, kakor je tudi vstopil telesno v zemeljsko družino, potoval skozi zemeljskost, dejansko v imenu družine, do polnoletnosti bom rekel,
In jo je počastil s tem, da se je tudi rodil v družini, tako želi tudi danes stopati. Pa naj bo to preko sakramenta svetega zakona, preko molitve, dalje preko Evkaristije, saj kaj pa je to? Nič drugega, kako njegova ponudba, da vstopi v življenje, da vstopi v zibelko novih življenj, torej v družine, in v zibelko najtesnejši, najintimnejši odnosov, od katerih je potem odvisna ne samo duhovna, moralna vzgoja, če hočete, ne nazadnje, tudi tvarne stvari v širši skupnostih. Ne? No in pa verjetno pri tem najbolj lahko vzor sveta družina. Gotovo. Gotovo. Saj je Kristus, kot rečeno, sam stopil v družino in živel zemeljsko življenje v objemu družine. Ne? Je pa pri tem verjetno potrebna tudi molitev, obisk svetih maš, pa tudi družinska molitev, kar je v teh časih tudi zelo težko. Ampak če je volja, tam, kjer je volja, je tudi pot. Kako je? Veste, kjer se zgubi v družini molitev? Če se že zgublja družinska molitev, velikanska škoda. Kaj šele, če se začne zgubljati tudi osebna molitev za družino? Da recimo oče pa mama ne molita za družino. Velikanska škoda. Gotovo je pa pravi plava blagodat, bom dejal, ne, za družino, kjer se ohranja družinska molitev. Vse to je, kako uporabimo preprosto primeru. Kakor cement, ki dejansko veže, kamne med seboj, iz katere potem raste tudi dejansko stavba, stavba družine. Ne? Da ne bom govoril o maši, če včasih primerjam pred otroci, povem, ja, molitev je v resnici kakor steza, preko katere prikaja Bog k nam. Potem je gotovo Evkaristija, maša kot avtocesta, preko katere dejansko prikaja in stopa, se priklanja k nam Božja ljubezen. Ne? Kot sem na začetku omenil, predvsem ste še ohranili to ljudsko petje, pa, pa bi bilo vredno tudi prav, tudi kakšno besedo, tem rečemo. Ja, hvala Bogu, omenil sem še nekoliko sicer, imamo v župni kar tri zbore, potem pa še tudi žensko skupino Talita, ki poje, ampak gojimo pa tudi ljudsko pesem. Vsak dan poje primaša, tudi na podružnica, v vsaki podružnici, koliko jih imamo, oziroma kapele mi pravimo, imamo kar šest kapel, v štiri vaseh, razen Bogojine, vedno vsak mesec je enkrat maša in vedno pri mašo tudi pojejo ljudsko petje. Ne? Kakor ste tudi danes sami videli recimo v Filovci, kjer je kapela Marija pomočnica. Zelo dobro se mi zdi, da vas ste vsaki mesec v eni podružnici kapeli sveto mašo, da lahko tudi pridejo tisti starejši, ki morda teže ne morejo biti v cerkvi. Ja, to sem začel prakticirati, ko sem pred 27 leti prišel in mislim, da se kar bogato obrestuje. Ker kot ste videli, je kar precej ljudi prikaja k takim mašam, ker pač ne morejo vsi posebej bolni, ostareli, ne morejo priti v farno cerkev, tako da imajo vse enkrat na mesec potem mašo v kapeli. Tako na Bukovnici, ker je to besedno zaselek in je kapela Svetega križa, potem v Strehovci, ker je kapela Svetega Jožefa Delavca, Filovci, ko sem omenil, kapela Marija Pomočnica in pa na Ivanci, ker je kapela svetega Janeza Krstnika. Rojnic Marije Ljubica, četvrtko od Zdravljena. Rita Pjotnič.
V kapeli svetega Janeza Krstnika. To je pravzaprav najnovejša kapela v naši župni, zgrajena konec prejšnjega stoletja. In moram reči, da vaščani oziroma verniki zelo lepo skrbijo tudi danje. To je kapelica svetega Jožefa Delavca v Strehovci. Zanimivo je to, da so ta prostor odkupili vaščani, prej namreč služil za orodjarno gasilskemu malemu vozilu. Tako da je sedaj spremenjeno kar v lepo vaško svetišče oziroma v kapelo, kot rečeno, svetega Jožefa Delavca. Nakajamo se v Strekovci, sicer v gozdu, kjer je v narekovaju rečeno naša najslavnejša podružnica oziroma kapela svetega Vida. Starodavna kapela, pri kateri se zbere na Vidovo nedeljo po par tisoč ljudi, vse tako rekoč dolne Prekmurje. In posebnost te kapele je tudi to, oziroma tega kraja je tudi to, da zraven studenček, prav tako starodavne, o katerem se je ohranilo izročilo, da bi naj bil blizu tudi nekoč samostan. To pa je zaobljubljena kapela, kraljica družine v Filovskem gaju. Naredila je družina Gutmann. Cerkev je posvečena, oziroma kapela, kot mi pravimo, je posvečena Svetemu križu. Čeprav je zelo malo ljudi na Bukovnici, ampak izredno lepo skrbijo za njo. Tudi drugače, ker so pretežno stari, saj je še samo naseljeni v tej vasi v 14 hiš, so skoraj da vsi zberejo, ko imamo mašo, vsak mesec enkrat tukaj. In je prav prijetno priti k njim, ker so v resnici ljudje, pristni, bi rekel, prekmurci, globoko čuteči tudi z cerkvijo. See you.
Kaj bi gospod župnik na koncu položili na srce našim gledalcem, da je pot poti? Tako bi vam rekel, da ste izbrali zelo lep in naslov pravzaprav pot. Kaj pa je pot? Pot je lahko steza, takšna drugačna, strma, blatna, lahko zelo lepa, lahko nevarna, lahko tudi gladka, pa je pot tja do avtoceste, ampak kakšna koli je pot, nas vedno pelje k nekomu. Pelje nas k bližnjemu, k sočloveku, k odnosom, pelje tudi k Bogu, če prenesemo dejansko duhovno smer oziroma duhovno plat. Tako da, kaj bi rekel, vsakemu gledalcu, ki bo tudi to tej oddaji prisluhnil oziroma ogledal, si jo ogledal, bi preprosto rekel, naj zavije tudi v svojo osebno pot, v svojo notranjost. In ta pot je pravzaprav mogoče najtežja. Se srečati sam s seboj. Tudi lažje boste to, dragi gledalci oziroma gledalke, če boste računali z njim, ki je samo sebe rekel, da je pot. Kajti, on ni samo resnična pot, ki vodi naše življenjske poti, je blagoslavlja in usmerja k cilju večne sreče, ampak je tudi resnična pot, ki pelje življenje. Bog naj se blagoslovi. Gospod župnik, jaz se vam zahvaljujem v svojem imenu in v imenu naših gledalcev. Oddaja Pot poti za vse misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. Zdaj, tukaj beseda hvala je z moje strani premalo. Jaz vam v življenju želim obilo Božjega zdravja, predvsem pa naj vam dobri Bog v večnosti povrne za vse tisto, kar ste naredili za tega malega človeka in res pokloni. Jaz vam pa odgovorim prekmurski Bog plati. Hvala. Spoštovani gledalke, gledali ste najbolj gledano krščansko oddajo Pot poti iz župnije Bovina. Poslovili se bomo pa s tistim lepim slovenskim pozdravom. Hvaljen Jezus in Marija. Z Bogom. Z Bogom, srečno. Spolo smiri se. Kristus smiri se. Spolo smiri se. Kristus sliši nas. Kristus sliši nas. Pokoče nebeški. Bog si odrešenih sveta. Bog sveti duh. Sveta Trojica nesamo. Sveta Marija, Sveta Mati Božja, Sveta Devica Velika, Mati Kristusova, Mati Cerkve, Mati Milosti Božje, Mati Prečista, Mati Presmladežna, Mati Nedoločna, Mati Deviška, Mati Ljubesniva, Mati Čudovita, Mati Dobrega Sveta, Mati Stvarnikova, Mati Odrešenikova, Devica Najmudrejša, Devica Častitljiva, Devica Hvale Vredna, Devica Mogočna, Devica Milostljiva, Devica Vrečna, Podoba Pravice, Sveteč Modrosti, Začitek našega veselja, Posoda Duhovna, Posoda Časti Vredna, Posoda Vseh Svetosti, Roža Skrivnostna, Stolp Davidov, Stolp Slonokostani, Hiša Zlata, Skrinja Zaveze, Vrata Nebeška, Zgodnja Janica, Zdravje bolnikov, Pribežališče grešnikov, Tvrčnica žalosti, Pomoč kristijanom, Kraljica angelov,
Kraljica Očarko, Kraljica Preroko, Kraljica Apostola, Kraljica Močanca, Kraljica Spoznavalca, Kraljica Devic, Kraljica Vseh Svetnikov, Kraljica Brez Madeža i Svetega Greha Spočeta, Kraljica v nebesa vzeta, Kraljica brez svetega rožnega venca, Kraljica družine, Kraljica miru. Jagnje Božje, ki odjemneš grehe sveta, Jagnje Božje, ki odjemneš grehe sveta, Jagnje Božje, ki odjemneš grehe sveta, pod Tvoje varstvo pribežimo, osveta Božja porodnica, ne zamrzni naši prošnji, naši potreba, temveč reši nas sredstvih nevarnosti, očasti Tvima in blagoslovljena Devica, naša Gospa, naša Svetica, naša Presvetica, svojem Sinu nas pravi, svojem Sinu nas priporoči, svojemu Sinu nas izroči, prosi za nas, Sveta Božja porodnica. Molimo, podelimo nas svojim služarnikom, prosimo Gospodu, da se bomo vedno veselili zdravja, duši na telesu in da bomo počastiti prošnje pražnje vrijeme in delice, sedanje žalosti reči, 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 Kristusu našem Gospodu. Amen. Presveta Devica in preljubeziva Mati Jezusova je naša Mati, polne troške ljubezni prehajamo v Tebi in želimo, da te svoje ljubezni in hvaležnosti podražimo in ti zadostimo za sve žalitve, s katerimi so svetljeni grešniki, prebavimo Tvoje materinsko srce, odpusti vsem obogim ljudem podudi nam, ki smo prav tako veliko kraženi Tebe in srce Tvojega Božjega Sina. Sprejmi našo hvaležnost, našo vero, naše zaupanje, našo ljubezen, za vse tiste, ki so Ti nehvaležni, ki so neverni, ki ne zaupajo Tebe in Te ne ljubijo. Da zadostimo za vse žalitve in nehvaležnosti, radi sprejmemo iz Božjih rok vse težave in žrtve življenja, in se da dobujemo Tvojemu brezmadežnemu srcu za spravljenje grešnikov. Odpri nam svoje predobro srce, da najdemo v njem zavetje in rešitev. Stori da več ne žalimo ljubega Boga, ki že tako preveč žalja. Daj da po zasluženju Tvojega srca ustanemo vedno zvesti Tvojemu Božjemu Sinu in posnemo v Tvoje brezmadežno srce čistosti, ponižnosti, dobrotne ljubezni do Boga in bližnjega. Brez mladežno srce Marino, vodi naše zavete zdaj in ob naši smrtne ure. Amen. Slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Božja pomoč ostane vedno pri nas. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen.
Let's love it, see, share.